skupine smo razdelili takole. Matevž Kos, ja. Markel Tone, Kociter Bojan in pa Elena pa Aleks ste pri sodnici Andrej Strajnar, vsi ostali pri sodniku Peršin Goranu. Zdrav, še imeno lepo bi zagrada. Danes smo v enem čudovitem lovišču Lovske družine Brezovce, pa se tudi zahvaljujem za odstop lovišča, da bomo danes tako izpeljali tudi izkušnjo. Lep pozdrav, danes vam bova sodila kolega Goran Peršin in jaz, Andreja Strajnar. To je pomladanska preizkušnja ptičarjev, gre za mladinsko preizkušnjo, se pravi za pse, ki so poleženi v prejšnjem vzrejnem letu. To so vsi mladi psi, tako da kriteriji so prilagojeni njim. Preizkušamo, kaj so psi na svet prinesli vodniki, in pa to so mojo mogoče. Zato bi vam rekel, da se ne sekirajte, ne obremenjujte s tem, ker psi imajo že zgodovino za sabo v svojih prednikih in jim lahko zaupate. Ocenjeval bomo nos, iskanje, stojo in pa vodljivost, to se pravi odzivnost psa, zato da sodeluje z vodnikom. Teren, ki ne bi ga pregledali, gremo tukaj le dol, izkoristite, tamle vidite, imate kritje, skušajte jo voditi levo, desno, tekoče. Časa boste imeli 15 minut, najprej v prvi turnu, če bo sicer prišla na stojo. Dajte jo vse poklicati, pa prepet, pa k meni pridite. Pridi, Luna. Pridi sem. Psica ima zelo veliko voljo do iskanja. Sama na začetku je začela v zelo hitrem tempu, daleč je iskala levo, desno in se je že. Bosta zdaj, tukaj le 15 minut, bosta imela iskanja. Poskušali bomo priti na ravno divjak, zdaj ne bomo spuščali. Tam je bil ptiček in zdaj je odreagiral. Praktično v galopu že, mislim, že v kasu skoraj dosega hitro v galopu. Zuger! Tukaj ga pa dej, da bo natančno pregledal. Bravo! Tom, Dona! Še imamo 4 minuti. Zuger! Zuger, ja, bravo! Zuger!
Takole, mi smo ves teren, ki sem ga predvidel za dva psa, iz enmo predelali. Iz česar izhaja, da pes, ki je mečken starejši od teh ostalih, ki sem je do zdaj imel, zna to svoje izkušnje in pa tudi svoje fizične zmožnosti in to, da je tudi popolnoma telesno razvit, zelo dobro izkoristil. Da se vidi, da je, izkušen vodnik, vodnik ja. Ker ga je najprej posedel pa umiril. Zdajte, streljali bomo, da vas ne omotili. Da pa kar puste. Dobar je. Zdaj vam pokaže, kaj je divjak. Dobro je, pusti ga, da vidimo, da bo do konca naredil. Pustim ga? Pusti ga, ja. Zdaj vidimo, ali je to natezanje ali je stoja. Dobro je. Ker zdaj je lahko od divja tudi bežala, veste, in da mora on to naprej narediti. Spoštovani vodniki, spremljevalci, organizatorji. Preizkušnjo tokrat ste vsi opravili uspešno. Eni bolj, eni manj, ampak rezultati kažejo, da so prav vsi, od prvega do zadnjega danes preizkušeni psi izjemno zasnovani. Ker mi smo na tej preizkušnji pač ugotavljali zasnove, se pravi tisto, kar psi prinesejo na svet. A ne? In moram reči, da tašna generacija, kot je vaša, redko srečeš vse pse, ki so preizkušeni na tako visokem nivoju. Bravo, odlično, odlično. Čestitke, bravo, bravo, odlično. Bravo. Sestra od Norda. 55 točk, vse možne točke. Bravo. Vse 11. Bravo. Čestitke. Poljsko preizkušnjo angleških tičerjev z visokimi 75 točkami in prvim nagradnim razredom. Bravo. Čestitke. Bravo. Ste dobili informacijo o tem, da, je to, da, ma, da so res material, s katerim je vredno delati. Tičar, tisti, ki pa je naučen vse, kar lahko doseže, opravi vse stransko uporabnostno preizkušnjo in s tem opravi tudi pogoje za opis v knjigo šolanih psov in to ostane za zgodovino. In jaz bi tukaj rekel, da moja kolegica, vodja sodniškega zbora, Andreja Strajner, je že trikrat vodila na taki preizkušnji in to zelo uspešno, nazadnje v Nemčiji in to s prvim nagradnim razredom. In mi je v čast, da ji lahko izročim srebrni znak vodnik z
strani društva ljubiteljev ptičarjev in mislim, da je prav dobro. Bravo. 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 Da boste vedeli, da vas nauči kdorkoli. No. Najlepša hvala. Ker sem zjutraj začel, bom še zaključil današnjo zgodbo, ki je bila fantastična in kratna. Zahvalil bi se za prijazne in lepe besede sodnikoma in delegatom. Čestitam vsem vodnikom in psom in srečno v nadaljni vzgoji in vzreji.